Mene so malo prosili, no, da vas malo prestrašam, no, da vas je treba malo prestrašati. Čeprav vem, no, vas je že Milan Gabor včeraj, no, na začetku, no, da vas bom pa še jaz malo. No. Jaz sem sicer tukaj pripravljen na eno prezentacijo, no, ampak če bi vas po hotel res prestrašati, ne, pa bi odprl današnje novice. Ne. Tako da ste verjetno opazili, ne, oziroma slišali, kaj se je zgodilo. No. V bistvu je ena taka streznitev, no, da to, kar mi govorimo, no, varnostni strokovnjaki, ne, to se ne dogaja kar nekje druge delati stran, ne, ampak je zna biti zelo blizu, ne, znajo biti problemi. Zdaj jaz prihajam iz Nacionalnega odzivnega centra za kibernetsko varnost in mi se v bistvu ukvarjamo z kibernetskimi incidenti. Ne, zdaj, teh incidentov je res veliko, ne, mi jih razvrstimo tam v ene 30 različnih kategorij. Ne. Jaz bi vam z veseljem vsako predstavo, ne, ampak so mi dali samo 15 minut na voljo, no, tako da sem mogel res izbrati sem tiste, ko so mogoče najbolj pomembni, ne, in tukaj pač ne moram mimo phishinga. Ne, zdaj, phishing to ni nekaj novega, ne, to mi o tem govorimo že več kot 20 let. Gre pa še zmeri za najbolj pogost način, kako vam ukradejo ali gesla za elektronsko pošto, ali gesla za dostop do kakšne mobilne banke, ali podatke v kreditni kartici, ali pa ne nazadnje, tudi kako pride prek phishinga, zelo veliko krat pridejo tudi v samo organizacijo in potem sprožijo kakšen tak večji kibernetski napad. Ne. Sploh kakšni taki večji napadi se dosti krat ne zgodijo zaradi nekih zelo sofisticiranih nekih zadej, da bi bile neke tehnike, ne, ampak najpogosteje gre za to, no, da eden od zaposlenih klikne na napačen link. Ne. In to je čisto en tak tipičen primer phishing sporočila. V osnovi so še zmeri ta sporočila enaka, kot smo jih že 20 let poznali. Ne. Ampak mogoče smo jih včasih vsem malo bolj lažje prepoznali. Ne. To ta slovenščina ni bila tako lepa, kot je zdaj. Ne. To je pač eno tako, ne vem, iz februarja, ne, septembra, no, kakšen mesec nazaj, ne, tega pri nas imamo polha, ne, to je pri nas tam od 10 pa tudi do 20 različnih primerov na dan obravnavamo. Da jaz upam, da pri vas, no, da tukaj, no, da ste vsi, no, ko bi nekako tukaj prepoznali kakšne elemente, ne, da tukaj ni dober pač klikant na to povezavo, ker zmeri pač ima neko, to phishing sporočilo, neko grožnjo, pa je pa nek link, ne, in ta link vod potem na spletno stran, ki seveda zahteva vpis gesla, ne, in vi mislite, da ste na spletni strani od nekaj vašega ponudnika, ne, dejansko ste pa na spletni strani, ki je pod nadzorom napadalcev in če tam upišete svoje podatke, jih pravzaprav sami potem prosodrujete napadalcem. Ne. Zdaj, tako je, ne, zdaj pri elektronski pošti je rekel, sreča ali pa nesreča v tem, no, da so tam zadaj že toliko močni filtri, da 99% lažnih sporočil blokirajo. Ne, ampak vseeno pa vsake toliko pa dobite kakšnega v inbox. Ne. Zdaj, problem je pa to, da so zdaj napadalci najdeli, ne, tudi druge načine, kako pridejo do vas. Ne. Eden od teh so zasebna sporočila. Ne, zakaj so problem zasebna sporočila, ali recimo sporočila, ki jih dobite prek Instagrama ali WhatsAppa ali pa Telegrama ali kjerkoli že, ali pa prek SMS-ov. Ne. Tukaj je pa problem to, zato ker zadaj ni nobenih filtrov. Se pravi, tisti, ko napadalci pošljajo, tisti boste vi dobili. Ne. In to je recimo en tak dost klasičen primer, ki je v zadnjem času zelo pogost, recimo, da vas kontaktirajo v imenu neke tukaj v primeru recimo konkretno v imenu Instagrama oziroma Mete, no, da je pač neka vaša objava kršila pravila skupnosti, ne, in da imate pač možnost, ne vem, 24 ur, da tam pač naredite neko prijavo, ne, drugače vam bodo onemogočen račun. Ne. To je, recimo, ne, zdaj, mogoče pač, če vi nimate Instagrama ali pa Facebooka, ne, mogoče se vam to ne zdi toliko pomembno, ne, ampak da stavljate nekoga, ne, ki je za ta Instagram račun ali pa Facebook, ne, ima tam par 10 tisoč sledilcev, ne, to ni tako enostavno narediti. Ne, in to je že kar ena taka konkretna grožnja, ne, ki marsikoga prestraši. Ne, in potem pač klikneš na povezavo, ne, spet prideš na spletno stran, upišeš geslo, ne, in ti tako nekako ti prevzamejo profil. Ne.
Še drugi primeri, ne, so recimo SMS poročila, tega je tudi zadnje čase zelo veliko, ne, tudi vi ste sigurno že kdaj dobili kakšnega podobnega, ne, to je pač ene trije taki konkretni, tam je od Bolhe, tole je od neke banke, pa od Pošte Slovenije, ne, to, da vas čaka paket ali pa da so vam hotel nek paket dostaviti in vas ni bilo, ne, in potem pač morate tam prek te tele povezave upisati, mislim, plačati, ne vem, 2 evra za ponovno dostavo, ne. Če tukaj le mogoče malo pogledate, malo bolj pozorno, ne, pri tele pošta zadevi, ne, da ste videli, da je zgore, ne, kot pošiljatelj piše pošta. Ne, če kdo slučajno ne ve, ne, je pošiljatelja SMS poročila zelo, zelo lahko ponarediti. Mislim, ni čist, no, da bi čisto vsak znal, ampak načeloma je pa to zelo enostavno. Ne. In tukaj ne, ne, recimo je problem to, da prve dve sporočili, ko jih je ta uporabnik dobil, sta legitimni sporočili od pošte. In tretje sporočilo, ne, tole čez spode, ne, pa phishing sporočilo. Ne, in je prišlo v isti pogovor, ne, kot v naprejšnja sporočila, ne. In ne, če smo prej rekli, ne, pri tistem, pri prvem phishingu, ko sem ga kazal, ne, ja, se to je pa dosti očitno, ne, tukaj pa zdaj ni več toliko očitno, ne. In to je tudi res, ne, to tudi mi opažamo, ne, da ta phishing sporočila niso več tako očitna, kot so včasih bila, ne, sploh zdaj, ko je ta slovenščina je res, ni čisto nobena ovira, ne, za napadalce. Sploh tudi zadnjo leto, no, nekako tudi opažamo, ne, da so vse napadalci bolj iz računalnika, ne, da se sploh pri nekih prevarah se bolj usmerjajo v mobilne telefone. Ne, zakaj ne? Zato, ker jih imamo skozi presep. Tudi recimo dobimo kakšno sporočilo, smo kje na poti, hitreje odreagiramo, manj mogoče premislimo, ne, če je dober tist klikant ali ne, tudi mogoče ne vidimo čist dober, kam tist spletni naslov kaže, ne, ker po računalniku imamo velik brskalnik, ne, tam se hitro vidi, spletni naslov na mobitelu pa ne, ne. Smo pa tudi letos prvič zaznali eno tako kampanjo, v bistvu, ko je pa prišlo celo do okužbe telefona, ne, z nekim virusom. Zdaj, to smo dolg let govorili, ne, sej naslednje leto bo pa leto virusov na telefonu. Ne. Sej, virusi niso na telefonu niso nekaj novega, no, ampak to, da so bili pa prav prirejeni tudi za slovenske uporabnike, no, to je bilo pa tudi za nas nekaj novega. V bistvu, kaj se je zgodilo, napadalci so uspeli v Google Play trgovino postaviti nekaj več aplikacij, ko so zgledali kot neki PDF readeri, no, pa še neke take neke sistemske aplikacije. Načeloma so tudi delali to, kar so pisali, ne, ampak v ozadju so pa še nekaj drugega delali in sicer so potem beležile, kaj uporabnik pritiska, so pogledali, katero spletno banko imate nameščeno gor, so potem za to spletno banko naredili posebno phishing stran, ko sem vam jo pokazali na telefonu, tako da so tam še geslo dobili in potem so namestili prek te aplikacije še eno orodje za oddaljen dostop, ne, in potem so po noč, ko ste vi spali, so se oni povezali na vaš telefon in izvedli transakcije. Ne. To je izgledalo tako, ne, to nam je prav ena uporabnica v živo opisala, ne, da se je sretno čist zbudila, ko je videla pač telefon na polički, ne, da sveti. Ne. Se pravi, nekaj se je dogajalo, je pogledala in je videla, da se odpira aplikacija za spletno bančništvo, je videla, kako se je nekdo not prijavil, je videla, kako je nekdo naredil transakcijo vsega njega denarja na nek bančni račun, ampak ni mogla nič narediti, zato ker je bil telefon zaklenjen. Ni mogla nič pritisniti, ni mogla ugasniti telefona, tipka za ugasniti ni delala, baterije iz modernih telefonov ne moreš odstraniti in je lahko samo gledala, kako je gre denar dol. Če koga zanima, no, detalje, no, imamo tudi potem na naši spletni strani, no, zelo podroben opis, no, ampak da se vam to ne bi zgodil, ne, če si kdaj namestite kakšno aplikacijo, ne, pa če ta aplikacija zahteva pravice dostopnosti oziroma ta accessibility pravice, to mora tako rdeči alarmi goreti. Ne. Zato, ker te pravice dostopnosti se pač ponovat uporabljajo za mogoče osebe, ko mogoče malo slabš vidijo, pa slab slišijo, ne, ampak po drugi strani pa te pravice so omogočajo praktično popoln nadzor nad telefonom. Ne. Tako da, če se vam kaj tacga kdaj zgodi, takoj tist odmestiti. Ne. Ali pa mogoče telefon v folijo zaviti, ali pa Wi-Fi izklopati, ali pa nekaj. Ne. Ampak v tistem trenutku se mogoče niti ne spomniš kakšnih takih zadev. Ne.
Ja, virusi, ne, virusi so tudi, zdaj gremo spet mogoče malo nazaj na elektronsko pošto, ne, tudi tega je zelo veliko, prek elektronske pošte se, so tudi potem se širijo škodljiva koda. Ne. To je tudi en tak čist dosti tipičen primer spet lažnega phishing sporočila, ki ga ni tako lahko enostavno prepoznati. Ne. To je recimo neko sporočilo, ki ga je dobil komercialist v nekem podjetju. Ne. Se pravi, nekdo želi, oziroma to, ki vam pošiljam račun, ali je bil celo računovodja. Ne. Zdaj, če računovodja prejme tako sporočilo, ne, pa gre mogoče tudi tukaj za, za neke podatke od njihovega poslovnega partnerja, ne. A smo mi zdaj, ne vem, jezni na njega, če bo on odprl tole priponko tukaj noter. Ne. Zdaj, v bistvu, on pač misli, da je noter račun, ne? To je njegova naloga pravzaprav, da, da odpira take priponke. Ne? Tako da včasih, ne, mislim, ni tako enostavno ugotoviti, ne, ali je neko sporočilo legitimno ali, ali ne, ne. V tem primeru pač tukaj je neka IMG datoteka, ne? Daj, če ne prepoznate, ne, je bolj koga vprašati, ker posledica to, no, posledica take okužbe je to, no, tukaj pač ponovadi dobite nek virus, ki smo reči, mi mu rečemo infostealer, no. Infostealeri so v bistvu virusi, ki kradejo podatke, to pomeni, ne, da ko pride do okužbe, vam v bistvu v 2 sekundah napadalcem pošle vsa shranjena gesla, ki jih imate shranjena v brskalnikih, pa aplikacijah za elektronsko pošto, pa če imate kakšne kriptodenarnice, vam še tisto ukrade, pa tako naprej. No. Tako da gesla, ne, lahko zgubite, ne, ne samo prek phishinga, ne, ampak tudi prek okužbe. Ne. Zakaj ni dobro, da vam ukradejo geslo, ne, pa se kdo pol reče, ne, ja, pa kap, dober, sej, kapač, ja, ne, zdaj s tistim mojim geslom, se nima nič kaj tacga tam, ne. V bistvu ni tako enostavno, ne. Spektr, kaj je spektr teh posledic, ne, ko lahko pridejo od take okužbe, od take zlorabe, je lahko zelo, zelo širok, ne. Recimo en tak, ko bi ga res mogoče bolj opozoril, pa mogoče ni tako znan, je ena prevara, ki se je reče v udaru poslovnemu komunikacijo, oziroma tudi BEC, no, se reče Business Email Compromise. V bistvu zgleda pa tako, no, v bistvu dost taka nedolžna zadeva zgleda, no, v bistvu napadalci dobijo geslo enega od zaposlenih v nekem podjetju in potem nekaj se pač prijavijo v njegov webmail in potem nekaj časa samo spremljajo komunikacijo, ne, spremljajo, s kon se pogovarja, s kon se dopisuje, na kakšen način piše, na kakšen način se podpiše, ne. Potem pa, ne, ko pač nekdo pošle fakturo po mailu, pa zadržijo to sporočilo, tako da pač nekaj v webmailu dajo neke filtre pa preusmeritve, zadržijo to sporočilo, potem v tistem PDF-ju spremenijo številko bančnega računa in pošljajo naprej. Ne, in to lahko na tak način naredijo, da tisko to prejme, ne, niti pod razno ne bo gotovo, da je karkoli narobe. Ne. On bo videl sicer, da je številka spremenjena, ne, če bo dosti pozora, ne, ampak pol, ko enkrat je denar nakazan, ne, je zelo težko nazaj dobiti. Ne. Zdaj tisti, ko smo v javnem sektorju, no, imamo tukaj malo srečo, no, ker pač mi moramo vse te račune dobivati prek tistih e-računi, ne, tako da ne pride prek teh PDF-jev, ne, ampak to je zelo velik problem tudi v zasebnem sektorju, ne, ker tukaj so oškodovanja pa ponovadi zelo velika, ne, ker ponovadi ga zmeri za neke fakture med kakšnimi tujimi poslovnimi partnerji, ne, tam pač te zneski niso neki 100 evrov, ne, ampak so ponovadi neki 10 tisoč evrov, ne. Zakaj tale video tukaj le kažem, no, mi v okviru programa Ozaveščanje varni na internetu, no, imamo tudi kakšne take videe zanimive, no, pa potem smo tudi recimo en kratek video posteli prav na to problematiko, no, ko sem jo zdaj opisal, no. Osnova je bila pa en primer, no, prvi primer, ko smo ga obravnavali v Sloveniji, to je iz leta 2016. Pa če sem kot eno zanimivost, no, ta primer, ko smo ga obravnavali 2016, no, za ta primer sem bil jaz letos poklican kot priča na sodišče. Tako da,
Ne, se vam to ne zgodi, no, ker potem tega denarja ponavadi zelo verjetno ne boste dobili nazaj. Ne. Zdaj, na drugi strani spektra, ne, so pa tudi taki napadi lahko potem vodijo v malo take hujše napade, ne, to je ta ransomware, ne, ki je pač nočna mora vseh IT-jevcev, pa tudi kakšnih vodstev, ne, to je pa tista zadeva, ko pač pridejo pač na neke strežnike in potem zašifrirajo vse. Ne. In potem nekaj časa nič ne dela. Ne. Tako da, še potem tako je, ne, zdaj, če bi imel mogoče prezentacijo, jutri bi bila tukaj kakšna druga slika, no, ampak recimo takole pol so recimo izsiljevali, to je pač neka stran, neko stran postavijo na dark webu, ne, in potem je nek odštevalnik, ne, in potem da pač žrtvi čas, eto, če ne boš pač nakazal, ne, pa tudi če imaš backupe, ne, ampak če ne boš nakazal, ne, v tem primeru so recimo hoteli 20 bitcoinov, ne, bomo pač mi objavili podatke, ki smo jih prej še prenesli k sebi. Ne. Tako da ni lušna zadeva, no. To je res precej huda stvar. No. Čist na hiter malo zaščiti, zdaj sem že malo predeleč. No. Samo eno stvar bom povedal, no, mogoče tukaj, no, dvofaktorska autentikacija. Ne. Dejte, res, to je tista stvar, no, ko se vi nekaj vpišete, imate uporabniško ime in geslo, pa se morate pa še z neko dodatno kodo vpisati, ne, ko jo dobite ali prek SMS ali z neko aplikacijo. Ne. Dejte to res nastaviti, saj mogoče pač v službi vam bodo drugi to nastavili, ampak tudi za domače račune, ne. Če imate kakšen Gmail ali pa kakorkoli, ne, saj za elektronsko pošto, ne, tisti je zelo fajn, da si nastavite, no. Ampak da vas ne bom zdaj preveč obremenjeval s to zaščito, no, vse ostale zaščite, no, pa tudi ostale prijave najdete tudi na naši spletni strani, varni na internetu. Imamo pa tudi en spletni tečaj o informacijski varnosti, no, to je pač brezplačni spletni tečaj na varniupisarni.si, ko smo ga nekaj časa nazaj postavili, no, in v njem tudi obveščamo o kakšnih takih primerih, kakor sem tudi jaz danes govoril, no, ne vem, če ga je mogoče kdo že kdaj naredil, no, smo tudi ene take fajne igralce najeli, no, tista drug je Robežnik, če kdo ne pozna, no, tako da ste vabljeni, no, tudi, da naredite ta tečaj. Pa ni toliko zahteva, no, sem tisto osnovni traja, sem pa ure, pa na koncu dobite tudi en tak certifikat, no, to ključno. Pa če sem zaključam, no, s tremi mislimi, no, ki bi jih pa res hotel, no, da jih vzamete sabo domov, ne vas ne bo sram vprašati, no, res, ne misliti na to, no, da boste vi čisto vse 100% prepoznali vsako prevaro, ker je ne boste. Ne. In zato je zelo fajn, da če se znajdete kdaj v kakšni taki situaciji, da pa niste mogoče prepričani, ali pa da je kaj nekaj sprememba, ne, dejte raj poklicati tistega, ko vam je nekaj poslov. Ne. A si to res ti poslov? Pa tudi, če je sodelavc recimo poslov nek čuden dopis, ne, dejte ga vprašati, ne, a si to res ti poslov? Ne. Ker en tak klic vas res lahko reši marsikaterega problema. Ne. Ti sem že rekel, SMS je lahko ponarediti, tudi e-mail je lahko ponarediti. Če vam tam v from naslovu piše elektronski naslov direktorja, še ne pomeni, da ga je poslal direktor. Pa seveda dober backup, no, to je pa osnova kibernetske varnosti. No, ne samo v službi, tudi doma, da imate backup telefona, backup slik. Ne, tudi ne samo zaradi kibernetske varnosti, tudi telefon vam pade, lahko kje se poškoduje, vam vodo pade ali pa vam ga ukradijo in ste lahko zelo hiter brez vsega. Ampak sej vemo, kako je ta backup, ne, to je tist, ko vemo vsi, da ga je treba narediti, ne, ampak zdaj le nimam časa, ne, bom jutri. Tako da, za kakršnakoli druga vprašanja, no, smo pa vedno dosegljivi na naših kanalih. Hvala lepa.